pa mislim latika. Ampak so jo zaradi lokov in pa zaradi lesa tako iztrebili. Včeraj smo rekli veliki jesel, fraktus excelsior. Excelsior sem po latinski stvar pogledal, pomeni nekaj veličanstva, nekaj višjega, nekaj več. Tudi to so drugače uporabljali za razne razne rože. Je pa drugače s to. Vidite, poznate? Kopki so blizu nasprotno nameščeni, ampak so nameščeni primerjalno. Eden tle, eden tle, eden tle, eden tle. Potem so tle. In pa tle, in pa druge, druge primere. Povešeno listna, povešeno listne poranki, želimo. Je pa to drugače vse vrste. Vse ostale so podvojene oblike, oziroma od vrste. Ostale je to podvojena vrtanska oblika, tako da je ta parte To je Vojtitov nekakšen eksotični vrt, zimski vrt, ki je imel eksotične rastline, živali, papige in podobno. Kaj se pripada takemu prostoru in namenu. Tleli je nevitalen, tle sta še dva. Tle noter je bil tudi Himalajski bor. Tudi je to tistan čest. Tisto? Tistan čest, če vem kaj, jaka moram videti. Zato to je tisto že noter. Ne, to velja, vsi ostali pa to že preveč poznajo. V slovenščini je tudi ta knjiga v Teluhih, ki smo jo lansko let, ki nam je Mitja Zupančič, akademik lansko let nagrado predstavil. In kaj je tole? To je Črni Teluh. Je lepo rostiga. Zlati čoke. Nama Evropeja. Ponovno se imenuje purpurescens. Spada pa jegličovkam, to ljudje navejo. Navejo tudi tega Jože Bavcon, doktor, direktor botaničnega cikla. Trenutno je od Vitisa tega našega kluba Vitis, vinski prijatelji in poznavalci. Drugače je bilo pa tlele notreno elektriko pa tako se mi. Zdaj pa vinska klub. Je smreka, ki ima tudi ploščate iglice. Zmeraj se pa loči, ker drugače včasih ljudje pride v dilema. Loči se pa v tem, da ima jelke redno na poganek iglice prisesane, če jih preč potrgaš, je gladka in gladka vejca. Pri smreki so pa večkli preclati in če jih preč potrgaš, je gled tako, kakor rašpla, kakor rašpla pilo tisto. Razpade so tukaj pravi rene. Na dvije so razpade voljnje. Tole smo že vse videli, trivesne vrste, ki so. Na teli, a vidite, da je kaj precej bulaško, bulaško tudi ratarsko. To je malo nište nekaj tle. Temno odzad vidite dva lepa rdeča bora. A vidite, kako ima lepo rdeče ljubje v krošni. To je zim zelen. Zim ga ni noč. Tu ste vi čujo. Na Brioni, vse pomedeno.
Seveda, seveda se. Stalno, stalno imamo novo vrsto. Ja, vse da nekaj propade, pa še vse da nekaj novega več. To neč ni, to je. Narava je, je taka, da, da, da je ravnovesna. Zdaj, če to... Ma pa si upa, zdaj gradi. Zdaj, če gre, če ima pa se prebezamo v obrugu. Jaz imam vprašanje, za koga, a je to normalen, da odskoč še dobro vzgor, pa že odmira? A ne, ne gre, ponavad cela nam se. Ne, ne, to je vode propada, to je vrame vzgor. Ker rastline, ne vrame. V senci, to lahko vse drugo propada. Tle pa sigurno povezava s korenjskim sistemom. In to je. Zdaj imamo pa na vrh tega hriba, da se poplje. Tu je malo smeče. Zdaj veva, prevelike so. Prevelike so, ja. Tu je nekaj tudi bolj zglavo, ne? Kaj v višini tudi rasne. Ždarstva zelo slabe. Je bolj svetiško smerjene. No jo, kaj je narava, kaj je kultura, kaj je kultura, kaj je narava, kaj je. Finc je pa rekel, da so jo posekali, zato ker to lipo, ki je pravzaprav hrast, smo jo posekali, zato ker zato ker zato. No, to so naši tisti klaje v lopci. No, flete hribče. A vidite, kako je zdaj trebalo? Tle, kar vidite tole, tle, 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 je v glavnem črni bob. Temno odzad pa vidite, kako ima rdečo deblo, tudi če je takle vreme, se vidite, to je pa rdeči bob. Aha. Rdeči bor ima mehne storčke, pa ga zdaj nisem nobenega dobil, črni bor ima pa približno taki. Ampak je pa zaprt, ker je mokro. Odvinec zavijo. Prej sem rekel Peterju, bi rmeno cvetiš pomlad in nisem ga dobil. Je pa tle dol. Naša vrsta lepa, končna. Tle, tole, tle pa vidite veliko. Ja, ta pa že cvetete, nisem rekel vidim, ja. A, to je čist. To je žanjec, žanjec. Žanjec? Ja. Ja, pa bi... Uliga laha me buksa. A mu narečejo tudi včasem zajčki? Vse sorte mu rečejo, tu so lokalne imene, jaz ja. Pravim tiš, tako kot sem rekel vidim, kar je v zadnjem ključu. No, ja. Zdaj sem videl, ja, tam ja, sem ja, nekaj se prinespravil zajčki. To je spomladanska resa Erika Kamea, značilnica Karbonarara 200. 70 milijonov let, mlajši geologi pridejo, starejši kamnino ugotavljajo, da je. To je, pomeni, da je to paleocojka iz Perma, Perm je tista zadnja obdobja pred 30. Zakaj? Pa to ime treba verjeti. Zato, ker je Busar, prehtolo ugotovil, je en vzorc naredil, pa dva, zaradi tega, ker je bo vzorčenje, pa tisto drobljenje, pa let, kakšne živali so noter, ker to so vse sedimenti, je bilo drago. Zdaj, v tisti blejski knjigi, srečo, a ne, kakor si jo ti uštivo, ti si urednik, so mladi geologi imeli 20 vzorcev in so že ugotovili, da je to starejša stvar. No, Tito je imel tukaj svoj zverinjak.
Boha ni nekaj posebenega, upam, da ne bo malo samostojna država, ampak tudi rmenega drena v Bohinu ni. Rmenega drena, tukaj smo črni dren, red žren smo videli, rmenega v Bohinu. Za bed, povezan z medvedom. Ten, kakor je, če ima že dost, so radi medvedi. In z dobro čudov, ki jim ga jagov, ga je smiš, če ima že on jagov. Če imaš ali jo mrzinu, kursu si pa medved. Zanimljivo, kaj je tole, gospa? Kaj je tole? Tole, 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 pred nami, tole. Ja, ne veste kaj? Panešple. V slovensku se lahko reče panešple. Panešple. Ja. To je za je. To je panešpla. To je panešpla. Nešpla ima pa, kljuno se spada, ima pa v tak slodko krjavu, pa večja muha na konju. Ja. Ampak tele je zelo redka, ker je vrbo v listna. Taka le je še pred bliskom. Zdaj bo pa tle nekaj povedal. Dobra škoda, ki so to povedali, zato da se na te letnisole so besi utopeja. Lavci imamo zelo rad. In če imam kdo kakšen krb, ker so tako pa en lejo so zdaj. Kaj pa je tole? Magnoli, ja. Magnoli? Ja. Je pa tako, ali šta? Da? Ejte. Magnolija, kje je kakšna zvonska treba? Tako je etiket, če bi potrej še mene temperatura, vse Beli gober. Beli gober. Da se mi je uvečil, ki si bilo, da sem na njih.
Mama je najprej sem tale. Kot zapravljali smo dvije. Zaradi teh termo. A ja? Vidi, če je trijakanta, tu imamo v Ljubljani pohod na tržnici. Od spod tole materne, zaradi tega, da ne bi otrok zgor plezal. Ja. So medvedi. Jože, katero drevo je to, prosim? Crnesta gledičoka. Tole, crnesta. Ja, gledičo je trijakanta. Ja. Cigarovca ni, vidiš, kako ste že rekla, ga nam vedo imamo. Sekoja dendron, ki ga imamo temle v Belem dvoru, ga tle ni, bi bil tudi žihar. Kaj bi bil še žihar, da... Ja. Drugi se pa zelo spomni. Fajn, ampak sem pozval sve, da je pa meta znak, da mi tuj povedava, ki sem jaz potem uvedel, da pa lahko rečemo še enkrat, hvala lepa. Bravo. A veš, imamo spisek. Ampak spisek sem daj v Iremi, da če kaj ne, da bi Iremi rekel. Zdaj, vprašanje, če kaj imamo. Svoj not je, da je cijel Iremi. Vse je povežano. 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 Vse je povežano.